berač. Naša zgodba se prične leta 1650 v Londonu. Kar je bil na svetu, je 12-letni Tom sanjaril, da bi postal princ. Kadar ni beračil za svojega grobega očeta, se je Tom s prijatelji igral, da je princ. In Tom je bil zelo pameten in pravičen princ. Jaz sem ga našel! Moje! Samo za trenutek sem ga izpustil iz rok! Razglas kraljevega princa. Vrnil boš jabolko in ti mu boš ponudil polovico jabolka v znak pravičnosti in prijaznosti. Tom! Spet se igraš, da si princ! Berač si! Moral bi beračiti, ne pa se samo igrati! Takoj na delo! Ja, oče. Do mraka pričakujem vsaj 5 penijev! Vaše kraljevo visočanstvo, vaša naloga visočanstvo. Daj mi že mir s temi nalogami, Minifort. Jaz bi se tudi rad igral in se zabaval zunaj kot ostali otroci. Ukazujem, da mi prineseš zabavo. Ti otroci so nekoristni berači. Ti, Edward, pa si princ, ki bo nekoč sedel na angleški prestol. In ker je tvoj oče zelo bolan, se lahko to zgodi zelo kmalu. Na delo, visočanstvo. Trije peni, rekel sem 5! Če se ne bi celo dopoldne igral princev... Nehaj! Zakaj si tako jezen? Saj je samo igra. Ker ne veš, kje je tvoje mesto. Misliš, da si nekaj boljšega, ampak tu smo vsi enaki. In najbolje, da se s tem čim prej sprijazniš. Je vse v redu? Si že kaj jedel? Na, Ampak to si prihranila zase. prosim. Nekega dne se bo zgodilo nekaj posebnega, čutim to. In imeli bomo mehke postelje in dovolj hrane in nihče nas ne bo pretepal. Spat pojdita! Jutri vaju čaka dosti dela. Saša, tebe čakajo umazani lonci. Tla bo treba poribati in skuhati kosilo. Tom, ti bo šel v palačo. Princ se bo prikazal. To pomeni dobro miloščino. Zdaj pa oba utihnita! Princ. Vaše visočanstvo, glede mojega imenovanja za lorda glavnega varuha. Po vaši smrti bom vladal Angliji, dokler ne bo Edward dovolj star, da sam zasede prestol. Minifort, o tem bom zelo natančno razmislil, ampak Edward se mora strinjati s tvojim imenovanjem. Zato naj pusti sama, da se pogovoriva. Vaše visočanstvo, ne pozabite, da ste mi bili vi in Anglija vedno prva. Res vedno. Oče, meni on sploh ni všeč, sploh ni tako prijazen, kot je videti. Jaz ne potrebujem nobenega lorda glavnega varuha. Edward, sin moj, dosti se še moraš naučiti, predno boš kralj in boš sprejemal odločitve. Imeti boš moral dobrega učitelja, ki te bo vsega tega naučil. Jaz vem že vse, kar mora vedeti kralj. Edward, moje zdravje je vse slabše. Kmalu boš postal kralj. To je kraljevi pečatni prstan. Noben zakon ni veljaven brez tega žiga. Previden bodi, sin moj, kajti ta prstan ti daje moč nad vso Anglijo.
Edvard je vedel, da bo njegovih brezskrbnih dni kmalu konec in da bo postal angleški kralj, ki ne bo odgovoren samo za svojo srečo, ampak za srečo vseh. A v gradu je neusmiljeni lord Miniford kuhal zaroto, kako bo mlademu princu ukradel prestol. Prijetno presenečenje, gospod. Kaj vas je prineslo k nam? Ravno kar sem govoril s kraljem o mojem imenovanju za lorda glavnega varuha po njegovi smrti. Potem bo Anglija vaša. Ne še. Tisti razvajeni Edvard me sovraži in zato me kralj ne bo nikoli imenoval za lorda glavnega varuha. Ja. Zakaj torej potrebujete mene? Ti si mož s posebnimi sposobnostmi. In če se moje sposobnosti izkažejo za koristne? Kaj praviš na Lord Panda? Lord Panda, vam na uslugo. Bil sem reven kot si drugi, meni modre ni krvi. A sem sanjal o prestolu, na katerem kralj sedi. Ne da nisem zadovoljen, če mi rečejo gospod, vendar kralj se lepše sliši in poznajo te povsod. Da rad bi bil kralj, pa kaj morem, rad bi bil kralj, sem pač tak. Rad bi prevažal se v kočiji, da zavidal bi mi vsak. Iz služabnikov bi vojska spremljala vsak moj korak. Rad bi bil kralj, rad bi bil kralj, rad bi bil. Le zlatnike bi prešteval, se zakladal veselil. Svojo hrabro, močno vojsko 100 gradov bi osvojil. Takšno silno moč imel bi, da se vsakdo bi me bal. In v zapor poslal bi vsakogar, ki tečen bi postal. Rad bi bil kralj, sem pač takšen, rad bi bil kralj, oja ja. Res ni prav, da tisti mulec na prestolu bo pristal. Ne, nikoli ne pristanem, da bi on ukazoval. Rad bi bil kralj, rad bi bil kralj, rad bi bil kralj. Rad bi bil kralj, rad bi bil kralj, rad bi bil kralj. Res ne hoče biti kralj. Kje je princ? Že cele ure ga čakam. Princ se bo prikazal, ko bo sam tako hotel in ste izginili. Pusti me! Pusti me! Hej! Stoj! Pripelji mi tega fanta. Ampak, vaša visokost... Takoj! Ali pa te bo moj oče nagnal čistiti hleve. Vaše kraljevo visočanstvo, vstani. Kako ti je ime? Tom, vaše visočanstvo. Moje ime je Edvard. Lahko stisneš kraljevsko roko. O ja, vaše visočanstvo, hočem reči Edvard. Živiš tu? Takole? Zmeraj? Prostori mojega očeta so še dosti večji, zato ker je on kralj. Kje pa ti živiš? V odpadni četrti, saj ne veš, kje je to. Se kdaj igraš za gradom? Ja, ves čas. Kako si srečen. Jaz bi se tudi rad igral. Zakaj se pa ne? Saj si princ, lahko delaš vse, kar hočeš. Skoraj vse. Je v tvoji sobi zmeraj hrana? Zmeraj. Bi breskel? Kaj je to? Greš vsak dan v šolo? Nikoli ne grem v šolo. Jaz nimam te sreče. Zmeraj me je zanimalo, kako je, če si princ. Da imaš vso hrano in obleke in igrače, ki jih želiš. Jaz sem zmeraj hotel biti tak kot drugi otroci, da bi bil svobodni in bi počel, kar bi se mi zahotelo. Saj si mi čisto podoben. In ti meni. Zamenjajva se. Zamenjajva? Lahko to narediš? Saj sem princ, lahko naredim, kar hočem.
V redu. Ob braku se vrnem. Počakaj, kaj moram delati? Kako se princ obnaša? Čisto preprosto. Dvigneš glas in zahtevaš stvari. Če to ne deluje, dvigneš glas in zacepetaš z nogo. Če še to ne deluje, dvigneš glas, zacepetaš z nogo in zagroziš, da boš povedal očetu. To zmeraj deluje. Počakaj! Nočeš vedeti, kakšen mora biti berač? Prepričan sem, da se princu ni treba učiti, kako postane berač. In v enem samem trenutku so se Tomu uresničile življenjske sanje. Kajti sedaj je bil princ in nameraval je čim bolj uživati v svoji vlogi. Princ Edvard pa je bil nenadoma popolnoma osvobojen vseh kraljevskih obveznosti in je brž odhitel iskat zabave na londonske ulice. Juhu! Dober skok! Hočem hrano, najboljšo. In veliko hrane, takoj! In obleko! Hočem najboljše obleke in to takoj zdaj! Zlate kovance, veliko kovancev hočem! In če jih ne bo dovolj, bom govoril s svojim očetom kraljem! To je življenje! Če si princ, imaš pa res vsega na pretek. Vaše visočanstvo, kralj je na smrt bolan. Takoj morate k njegovi postelji. Prišel je čas, sin moj. Mogoče niti jutrišnje zore ne bom dočakal. Vaše veličanstvo mora nekaj vedeti. Pripraviti se moraš, Edvard. Ampak, vaše veličanstvo, jaz nisem... Edvard, razumeš, kaj ti govorim? Verjetno boš jutri že kralj. Vidim, da nam gre zbiranje dobro, drug. Od revnih lahko vedno iztisneš kakšen kovanec. Ja, ampak denar brez moči ni nič. Edvard me še vedno noče za lorda glavnega varuha. Prisiljen sem bil vzeti stvar v svoje roke. S tem dokumentom sem imenovan za lorda glavnega varuha. Kralj ne bo tega nikoli podpisal. Podcenjuješ me, panda. Nič me ne bo ustavilo pred prestolom. Je vaše kraljevo visočanstvo pripravljeno prevzeti krono, kot je naročil vaš oče? Jaz nisem, ne. Hočem reči, ne vem, kako se pripravi, ali vlada, ali... Glej, resnica je ta, da jaz nisem princ, berač sem. S princem sva se zamenjala. Vaše visočanstvo, berač? Zelo zabavno. In pravi princ se verjetno potika po londonskih ulicah. Ja, ampak samo en dan. Kaj naj naredim? Nihče mi ne verjame. Začeli? Ne maram jih. Živčnega me delajo. Kdo si pa ti? Edgar sem. Kraljevski sokol, tebi na uslugo. Kako zelo poniževalno. Bil naj bi kraljevska lovska ptica, pa še ravnotežje ne znam obdržati. Mogoče bi pomagalo, če bi malo shujšal. Saj sem poskusil, ampak ko sem živčen, ogromno pojem. Živčen sem pa ves čas. Zakaj? Groza me je višine. Saj si ptič. Prosim, saj vem, da sem ptič. Kakšna sramota. Vidim, v čem je problem. Očitno imaš tudi ti problem. Ja, jaz nisem princ. Vem. Kako? Ne dišiš tako kot princ. Kako, prosim? Prosim, ne bodi užaljen. Kraljevski vonj je poseben, nežen. Ne moreš ga zgrešiti. Napaka je bila, da sva se zamenjala. Mogoče, če bi razložil lordu... Če smem predlagati, bi bilo najbolje, da obdržiš to zase. Če izve lord Miniford, lahko zaideš v težave. Zakaj?
Edward Miniford je zelo pomemben človek, ampak hkrati je tudi častihlepen, hudoben mož. Vse bi naredil, da bi zavladal Angliji. Edward, kje si? Zdaj, ko je vedel, da mu v gradu grozi nevarnost, Tom ni bil več tako navdušen nad vlogo princa in si je želel, da bi se Edward čim prej vrnil. A ko je sonce zahajalo, se je srečni princ na londonskih ulicah vse preveč zabaval, da bi se spomnil, da se mora vrniti v grad pred mrakom. Kaj pa je to? Ogabno je. Kaša. Kaša? Kuhan oves. Nisi še nikoli jedel? A ja, kaša. Pozno je. Vrniti se moram v grad. Kam? Nič. Rekel sem samo, da se moram vrniti domov. Ja, lep dan je, kaj ne da? Ja, najlepši. Kam pa kam, prijateljček? Verjetno nimaš nič denarja pri sebi, kaj? Zato te čaka ječa. Dajmo ga, fantje. Pustite mojega sina! Tvoj sin? Smo mislili, da je samo berač. Tvoj sin? Še nikoli te nisem videl. Kaj ti, mali? Kako si upaš dvigniti roko nad angleškega princa? Te bom že naučil. Au! Oprostite mi, da vas nadlegujem, vaše visočanstvo, ampak tale dokument morate takoj podpisati. Kaj je to? Moje oči slabijo, komaj še kaj vidim. To je dovoljenje, da se z denarjem iz kraljeve zakladnice zgradi sirotišnica. In to mora biti prav zdaj podpisano. To bo zadnja človekoljubna poteza velikega kralja. Seveda. Sirote iz vse Anglije so vam hvaležne. Zdravnik? Podpisal je. S tem dokumentom sem postal lord glavni varuh po kraljevi smrti. Čestitam, gospod. Kralj je mrtev, kralj je mrtev, kralj je mrtev. Opravljeno. Anglija je moja. S kraljevo smrtjo je Miniford dobil vso oblast nad Anglijo. Samo ena oseba bi mu lahko pokvarila načrte. Mladi princ Edward. Pravi prestolonaslednik, ki ni vedel za očetovo smrt, se je znašel v Tomovem domu, kjer je spoznal, kako težko je življenje revežev. Ti je kaj naredil? Kdo si pa ti? Kako se mi upaš približati brez mojega dovoljenja? Tom? Ti nisi Tom. Kdo si? Kje je moj brat? Nič nisem naredil tvojemu bratu. Tom je v gradu, kjer se igra princa. Zamenjala sva. Tom je princ? No, ja. Ampak samo za danes. Če je Tom princ, potem si ti... Edward, angleški princ. Vaše kraljevo visočanstvo. Vstani. Kako ti je ime? Saša. Je veliko takih, ki živijo v revščini. London je poln revežev, vaše visočanstvo. Nič nisem vedel o tem. Oditi moram. Tomu sem obljubil, da se vrnem pred mrakom. Počakaj! Oče te bo našel in te pripeljal nazaj. Počakaj do teme, takrat bodo ulice prazne. Jaz ti bom pomagala. Hvala, Saša. Kaj pa delaš? Samo da mine čas, dokler se princ ne vrne.
Vaše kraljevo visočanstvo, prinašam nad vse žalostne novice. Vaš oče, kralj, je mrtev. Obžalujem, da bom moral jaz opravljati državne posle v teh hudih časih, a zadnja želja umirajočega kralja je bila, da me imenuje za lorda glavnega varuha. Smem, lahko vidim dokumente? Seveda. To je kraljeva pisava, ampak no, kraljevega pečata ni. Brez kraljevega pečata ni veljaven. Popolnoma prav imaš. Hvala, da si me upozoril na to, Edgar. Vaše visočanstvo, takoj se vrnem s kraljevim pečatom. Kaj se bo zgodilo, ko bo dobil Miniford kraljevi pečat? Ko se to zgodi, postane ta dokument zakon in potem lahko Miniford počne z Anglijo in njenimi prebivalci, kar želi. Greva! Vsako noč pridejo in kradejo revežem. Pravijo, da je to za kraljevo zakladnico. To počne Miniford. Moj oče mora izvedeti za to. Pohitiva! Glej, kdo je tu? Tvoj oče nama bo dobro plačal, če te pripeljeva nazaj. Spustite otroka! Kdo si ti? Vojak Vili sem. Jaz sem angleški princ Edward. Takoj se moram vrniti na grad. Res je, princ. Vam na uslugo, vaše visočanstvo. Oba sta znorela, naj jaz opravim z njima. Gospod, vi ste podal nič vreden izmeček. Ni govora, da bi prepustil katerega koli otroka vam v varstvo. Izgini! 3 proti 1. Tole je pa opravek zame. Še enkrat, vaje mi manjka. Te bomo že dobili. Gremo, otroka. Nahranil in ogrel vaju bom. Torej se je vaše visočanstvo zamenjalo z beračem Tomom? Ja, mislila sva, da bo zabavno. Vaša zgodba je nadvse neverjetna. Moja je dosti bolj preprosta. Sem vojak najemnik, trenutno iščem delo, za razumno ceno seveda. Ko se vrnem na grad, boš bogato nagrajen za svoje junaštvo. Zelo velikodušno, vaše visočanstvo. Zdaj pa hitro pojejta in se dobro naspita. Oja! Kralj je mrtev! Princ Edward bo jutri okronan! Žal mi je, vaše visočanstvo. Tako dober oče mi je bil. In čudovit angleški kralj. Želim si samo, da bi bil jaz prav tako dober vladar, kot je bil on. Odpustite mi, da sem dvomil v vas, vaše visočanstvo. Oproščeno ti je, Vili. Kdo je ta Edward, ki bo jutri okronan? Tom, moj brat. V grad moramo priti, pridno ga okronajo. Vojak Vili, Anglija potrebuje tvojo pomoč. Lahko računamo na njo? Tudi življenje dam, če je potrebno, vaše visočanstvo. Z Vilijevo pomočjo je Edward izdelal načrt, kako se bo vrnil v grad in sedel na prestol, predno bo Tom okronan za angleškega kralja. V gradu pa je Tom nestrpno čakal, da se Edward vrne. Vedel je, da je treba ustaviti Miniforda in upal je, da se bo Edward vrnil, predno bo prepozno. Ne morem več čakati. Poiskat ga grem. Zaklenjeno je. Ojej, lord Miniford naj jo je očitno spravil na varno, dokler ne najde kraljevega pečata. Edgar, odleti skozi okno na hodniku in poišči ključ. Nenadoma sem postal tako živčen. Nekaj moram pojesti. Edgar!
Saj ni važno kaj, čokoladno pecivo, kos sadja. Opravljeno, greva. Povsod so Minifordove straže. Slišal sem za skrivni prehod pod gradom. Poiščiva ga. Kje je? Vse sva preiskala, pečata ni v gradu. Edvard je. Tako je. Mi bo že povedal, če ne. Ušel je. Straža, preiščite grad od vrha do tal. Hočem princa. Govoriti moram s princem. Na ukaz lorda Miniforda ne sme nihče v grad. Gre za zelo pomembno zadevo. Princ je v resnici berač. Izginite. Ko so ujeli Sašo, so izgubili še zadnje upanje, da se bo Edvard lahko vrnil v grad. Njeno življenje je bilo v nevarnosti. In sedaj je bila pomembna samo njena rešitev. Medtem sta se v temnem hodniku globoko pod gradom Tom in Edgar znašla v veliki nevarnosti, kajti Panda je spregledal njun načrt. Kapitan Panda! Tako preprosto pa spet ni. Gremo. No, tu se ti vsaj ni treba bati višine. Zasledujejo naju. Glej, tam zgoraj. Vaše visočanstvo, kako lepo, da se spet vidiva. Kje je pečat? Ne vem. Povej, opozarjam te. Saj sem ti povedal, jaz nisem princ. Tom! Saša! Kaj je zdaj to? Tako me je skrbelo zate. Princ mi je povedal, da sta se zamenjala. Poskuša priti nazaj v grad. Tiho, Saša. Princ? Kateri princ? Bi to lahko bilo res? Fant je prevarant? Glej, kako zanimiva situacija. Torej, mali moj prijatelj, tole igrico bomo lepo zamolčali. Jutri boš okronan za kralja in Anglija bo moja. Podvojite straže ob grajskem zidu. Edvarda je treba ustaviti. In Panda, ko ga najdeš... Mladega princa ne bo več. Zdaj, ko ni bilo Edvarda, ni nič več prepričevalo Minifordu, da dobi vso moč in da se mu izpolnijo sanje, da postane angleški vladar. Usoda vseh ostalih je bila zapečatena. Jutri bo Tom okronan za kralja Anglije, Saša in Edgar pa bosta ostala v rokah hudobnega Miniforda in lorda Pande. Res ne moremo nič storiti? Samo upamo lahko, da se bo princ pravočasno vrnil. Mislil sem, da bo zabavno biti princ. Mislil sem, da je to samo hrana in obleka in kupi zlata in draguljev. Pa bi rajši imel svobodo in svoje prijatelje kot vse kraljevsko bogastvo. Morava priti v grad. Brez skrbi, bova že našla pot. Včeraj sem mislil, da vem vse, kar mora vedeti kralj. Biti kralj je pomenilo samo ukazovati, drugi pa izpolnjujejo tvoje ukaze. Zdaj vem, da ljudje potrebujejo mojo pomoč in da kralj služi svojim ljudem. Pameten in pošten kralj boste. Ne bom razočaral Anglije. Potem pa raje pohitivam. Odpeljite fanta. Kam ga peljete? Tja, ker ne bo nikomur več v napoto. Tega lepa vrzite v jamo.
Čas je, da se pripravimo na tvoje kronanje. Spusti naju, ali pa boš imel opravka s pravim princem in z vojakom Vilijem. Ne rad ti to povem, a vojak Vili je že v ječi. Kar se pa tiče princa, je nažalost mrtev. Ne, ni res, to ni res. Edward ni bil vključen v moje načrte z Anglijo. Ti boš kmalu postal angleški princ, a pravo moč bom imel jaz. Tega ne bom naredil. Zakaj ta trma, prijateljček? Jutri boš postal angleški kralj. Ne sanjari vsak človek o tem? Tomove sanje so se spremenile v nočno moro. Pravega princa ni bilo več in Tom bo moral sprejeti krono pod nadzorom lorda Miniforda. Medtem se je globoko v gozdu Edward približeval ne svojemu kronanju, temveč nečemu še strašnejšemu od smrti. Kaj pa imamo tu? Čitnega mladeniča z rdečimi lici in svetlimi plavimi očmi. Vem, kaj si misliš. Nisem tvoj tip. Ampak, ko me boš poznal, boš videl, da sem znotraj mehka kot puding. Kaj boš naredila z mano? No, to je pa odvisno od tebe. Če boš zelo prijazen z mano, se te mogoče usmilim. Mogoče. Ti si grdo, ostudno bitje. Ampak princ moj, saj pravijo, da je lepota le površinska. Poleg tega pa se moškim zdim privlačna. Je tako, fantje? Aha. Kaj torej praviš? En poljubček in pozabila bova na vse skupaj. Škoda. Lahko bi bila krasen pa. Kaj boš s tem čarobnim napojem? Nič posebnega. Skodelico ti ga bom zlila na glavo in spremenil se boš v velikega, grdega, ščetinastega, slinastega, krolečega, gnusnega prašiča. Ne! Gorel boš, gnil boš, ti boš... Spusti ga. Postal boš zelo nesrečen človek. Počasi, to me zabava. Kaj, to mi je všeč. Kaj se dogaja? To mi je pa zares všeč. Oblačila za vaše kronanje, vaše visočanstvo? Poišči mi kaj drugega. Visočanstvo se mora odločiti. Okronan bom za kralja, hočem biti najlepši. Tom je uporabil vse svoje ulične trike, da bi zavlekel začetek kronanja, ker je upal, da se bo Edward še pravočasno vrnil in preprečil zlobni načrt. Medtem se je Edgar, ki ni verjel, da je princ mrtev, pripravljal na soočanje s svojim največjim strahom, da bi rešil Edwarda in prijatelje. Žal sem strahopetec, ki krila pač ima. Štorast sem letalec, sem le kura pernata. Pticam sem sramoto, tako slabo letim. Nisem pravi sokol, saj višine se bojim. Ko bi leteti znal, igral bi se z oblaki. Če znal bi jadrati, neba bi bil vladar. Letel bi vetru nad visokimi gorami in na zemljo ne bi spustil se nikdar. Če letam nad oblaki, se v glavi mi zvrti. Srce se mi ustavi, pred očmi se mi megli. Za plemenite ptice sem razočaranje. Edino, kar obvladam, požrešnost moja je.
Če bi leteti znal, odšel bi v tople kraje in za zabavo bi še z orlom tekmoval. Vedno vračal bi na prinčevo se ramo in najboljši bi prijatelj mu postal. Ko bi leteti znal, igral bi se z oblaki, če znal bi jadrati, neba bi bil vladar. Letel bi vetru nad visokimi gorami in na zemljo ne bi spustil se nikdar. O, ko bi leteti znal, leteti znal. A letim! Zdaj pa poiščimo Edvarda. Pohiti, Edgar! Vojak Vili! Ja, kdo si pa ti? Jaz sem Edgar, prinčev kraljevski sokol. Vidim, da se iz tiste koče tam kadi. Za menoj, lahko da je Edvard tam. Edvard je notri. Še en korak in princ bo postal zgodovina! Edvard in Vili sta mislila samo na eno stvar. Da bi prišla v grad, preden se Anglija znajde pod vodstvom hudobnega Miniforda. V gradu pa je Toma od kronanja ločevalo le še nekaj trenutkov. In Minifordov podli načrt, da zavlada Angliji, bi se uresničil. Gospe in gospodje Anglije, kronanje princa Edvarda kot zakonitega dediča angliškega prestola je... Vojak Vili je všel. Ni važno, še trenutek in fant bo okronan za kralja in Anglija bo najna. 100 krono. Stojte! Kaj? Žal mi je. Oprostite. Nadaljujte. 100 krono. Stojte! Kaj je spet? Srbi me. Pa misli na svojo ubogo sestrico Sašo. 100 krono. Stoj v imenu princa! Jaz sem Edvard, angleški princ, zakoniti prestolonaslednik. Ta berač je prevarant, takoj ga aretirajte. Stojte! On je princ. Res je, zamenjala sva se za zabavo. Ta dva sta me hotela prisiliti k okronanju, čeprav sta vedela, da nisem princ. Ne poslušajte ga, malo je razburjen zaradi okronanja. Samo poglejte ta dva fanta, takoj lahko vidite, kdo je princ in kdo je berač. Ampak, saj ste si čisto podobna, gospod. Kakšen dokaz ima potem tale berač, da je pravi princ? Kot dokaz vam ponujam tole. To sta izdajalca, ki sta izdala angleško krono. Primite princa, za talca ga bomo imeli. Spravi se na koga svojih dimenzij. Miniford bo všel. Imam ga! Spusti me, ali pa bo fant mrtev. Rešitev! Ptica neumna.
Minifort je dobil pravično kazen za svoja dejanja. Odpeljite ga! Nadaljujmo z okronanjem. Gospe in gospodje, kot svoje prvo dejanje v vlogi angleškega kralja razglašam, da bosta Tom in Saša od sedaj naprej živela pod mojim skrbstvom in zaščito. Moja druga odločitev je imenovanje pogumnega vojaka Vilija za lorda glavnega varuha. Počaščen sem, vaše visočanstvo. Vsem svojim podložnikom obljubljam, da bom pravičen in pošten kralj. Kajti kot kralj bom dal vsakomur možnost srečnega in zadovoljnega življenja. Naj živi kralj! Edvard pravični, vlada nam zdaj, naj nam kraljuje na vekomaj. Pravični kralj naj vlada, pravični kralj naj vlada, naj pravično do konca svojih dni. Do konca svojih dni. Sestradan sem. Ima kdo slučajno smetanovo pito ali jagodno tortico? Pa ne zdaj, Edgar!